Lepo pozdravljeni v tokratnem podcastu Zevo. Danes imam pred sabo žensko, ki je pravzaprav doživela že veliko stvari, tako na odru kot tudi zasebno. Je dobitnica veliko različnih nagrad in zelo sem vesela, da je danes z mano v studiu Vesna Pernarčič. Živjo. Lep pozdrav. Vesna, predno sva začeli snemati, sva se ravno to pogovarjali, da kljub temu, da jaz že kar dolgo časa delam v medijih, ti pa že zelo dolgo časa tudi na odrih in tako, je to najin prvi skupni pogovor in se ga res zelo veselim. Ja, jaz tudi. Omenila sem takoj na začetku veliko različnih nagrad in se mi zdi tudi super, da se najprej dotakneva tega, zato ker kljub temu, da v bistvu igralci sprejmete ta poklic in se odločite za ta poklic, zato da boste bolj kot ne delali za ljudi, da boste zabavali, pa hkrati tudi imeli resne predstave, ampak dobiti nagrado je pa tudi fajna, ne? Res je. In to vsakič znova. Tako da vedno rečem enako, ne? Nagrada je vedno neka potrditev, da delaš dobro, to, kar delaš, in če to delaš rad, je še toliko lepše. Da si potem tudi mečkano še dodatno nagrajen. Tako. Zadaj za tabo je napis: všeč mi je, da med igro postaneš nekdo drug, da se potopiš v razmišljanje drugega človeka. To si že kar dolgo časa nazaj rekla, prebrala sem to v enem intervjuju in verjetno lahko rečeva, da je to glavno vodilo. Zakaj to radi počnete? Ne? Tako, to se mi zdi, da je osnova našega dela kot igralcev, da postaneš nekdo drug, ne? Oziroma, da se vsaj poskušaš, tako kot sem rekla, potopiti v nekoga drugega, v to, kako razmišlja, kako deluje, in to se meni zdi izziv. Sploh zaradi tega, ker si ljudje morda včasih narobe predstavljamo, ne, da ko dobite nek scenarij ali pa ne vem, neko vlogo pred sabo, da v bistvu rečeš, ok, to je moje besedilo, to se moram naučiti, nekako se moram vživeti, da je, ne vem, ta gospa v tej predstavi takšna in takšna. Gre za bolj globje stvari, ne? Treba se je vživeti dejansko v to neko osebo na čist drug način. Se pravi, tudi veliko neke psihologije je v zadnje, ne? Ja, absolutno. Mislim, jaz, preden sem šla na akademijo, sem v bistvu želela postati psihologinja. Tam, ne? Ja, ne, tako da v bistvu me je to tudi vedno zanimalo. Človek, zakaj nekdo razmišlja kot razmišlja, zakaj nekaj naredi in kakšni so njegovi motivi in tako naprej. Je seveda odvisno od tega, kakšno vlogo dobiš, ne. Zdaj nekatere vloge niso tako niti ne napisane, da bi lahko se ne vem kako zelo močno poistovetil oziroma da bi se poglobil vanje. Zdaj dobri teksti z dobrimi vlogami ti pa to seveda omogočajo, tako da to je takrat res užitek. No. A danes že veš, kako so šli sprejemni na psihologiji? Ne. Nisi potem nikoli nisem šla pogledat, tako da... Za AGRFT si v bistvu se odločila čistko, ne? Grem probati. Lahko rečem iz danes na jutri. Zelo spontana odločitev. Ja, zelo tako je bilo, ja. Iz danes na jutri skoraj, da. Medtem, ko se kakšni drugi kolegi dlje časa pripravljajo, ne? Ja. Jaz sem takrat hodila v dramsko šolo Barice Blenkuš in takrat smo imeli zvečer neke vaje in so rekli, si oddala potem vse te tekste? Sem rekla, kire tekste? Ja, za akademijo, ne? Nisem se rekla, do jutri zjutraj je to treba narediti. Bolje pa res iz danes na jutri bilo. Tako da smo potem zjutraj doma vse knjige s polic pa iskali monologe, pesmice, tako da vse, kar sem takrat povedala na spremnih izpitih, je bilo z domače knjižnice. Z domače knjižnice, ampak treba je pa povedati, da si pa imela to prednost, da si izhajala iz družine, kjer sta ti oba lahko pravzaprav pomagala na hitro kaj najdeti. Nisi bila čisto sama v tem, ne? Tako, to je res, ja. Mama pa oče sta vedno, smo bili taka družina, da smo se ukvarjali nekako
posredno s kulturo, mama in oče nista se ukvarjala z gledališčem, pa tako razen moj oče je izdeloval lutke, tako da je bila pa to veselje do gledališča, ta ljubezen je pa vedno bila prisotna, tudi v naši družini. Seveda, in če je oče izdeloval lutke, vsekakor si verjetno bila zelo vpeta tudi v lutkovno gledališče, ko si bila mlajša in tako si mislim. Ne? Ja, tako je bilo. Da je ta del bil kar močno prisoten. Je kdaj oče imel mogoče neko tako prikrito željo, da glede na to, da je on izdeloval lutke in da si ti obiskovala dramsko šolo, da pa morda greš v to smer, da boš oživela njegove lutke? Možno tudi, no, mislim, ona dva sta me tako spodbujala pri vsem, česar sem se lotila, ne, in tako da, ko sem rekla, da bi šla na akademijo, sta seveda bila takoj za in sta bila vesela in pač moj oče bil prepričan, da bom naredila, ne, to seveda pa mami tudi, no, tako da verjetno lahko, da je kdaj tudi pomislil o tem. V bistvu jaz sem samo sebe presenetila, ne, zaradi tega, ker sem se pol tako na hitro odločila iti na GRFT. Ja. In sploh sprejemni izpiti na GRFT-ju veljajo za strah in trepet mnogih, a ne? Mnogi so večkrat poskušali, da so potem nekoč celo uspeli, mnogi tudi niso. A je to še vedno tako? A je to še vedno tak strah in trepet? Mislim, da je. Ampak saj so vsaki sprejemni izpiti strah in trepet, se mi zdi. No. Zdaj, kar se tiče pa odnosa, ne vem, mentorjev pa tako naprej, pa mislim, da se je kar precej umiril v teh letih, tako da je to zdaj veliko bolj kulturno, kot je verjetno bilo včasih. Kako se pa sama spominjaš tistih let? Ja. Ti je bilo težko, kdaj vmes? Jaz lahko rečem, da meni je bila akademija ena najlepših obdobij. Tako da se tega spominjam kot moja srečna mladost, ki se je potem nadaljevala v tržaško obdobje, ko sem delala v Trstu. Mi smo bili en tak letnik, ki smo zelo držali skupaj. Naš mentor je bil Boris Kavaca, pa potem še Štefka Drolc, pa Hočevar pa Jožica Avbelj so se menjali in vsi so bili krasni mentori in meni ni bilo nikoli hudo na akademiji. Mi smo se imeli tako radi in tako smo se imeli dobro smo delali. Tako da mi je včasih hudo, ko poslušam, da je marsikomu pa hudo na akademiji in da ni fino in da so nesrečni. Mi je žal, no. Kako si takrat recimo doživljala kakšne te povratne informacije svojih mentorjev, ne vem, recimo, pri igri je vseeno tako, da je treba po mojem biti zelo trden pa močen, da takrat, ko ti nekdo poda kritiko, da se zaveš, da to ni zdaj kritika čist navesno kot takšno, ampak pač na tale delček, ki si ga zdaj odigrala. To se mi zdi, da sploh punce znamo tako včasih, ne, v tistih letih, no, a ne? Ja, saj to so težka leta, no, za to preživljati. In seveda vsaka kritika, hočeš, nočeš, jo sprejmeš tudi osebno, a ne. Je pa res, da takrat se nekako utrjujemo, a ne, na akademiji se utrjujemo in mi smo imeli to srečo, da je bil Boris res tako nežen, prijazen, hkrati zahteven, ampak nikoli se nismo počutili, da je z nami nekaj narobe, če nismo uspeli. Jasno, imaš probleme, pa ti nekaj ne gre, pa tako naprej. Ampak mislim, da smo vse to zelo lepo premagovali, no, in da smo se toliko izurili, da potem, ko smo šli naprej v gledališča, da smo znali s tem nekako obračunati. Da ni to nekih obsodb in tako naprej. Tako. Kako je pa potem zanimivo, ko je nekoč tvoj mentor, potem pa s tem mentorjem kdaj, a sta zaigrali? Sva. Potem pa skupaj z njim recimo zaigraš. To je bilo kar smešno, moram reči. Mi da sva takrat sodelovala v Trstu, pri Matiček se bo vženil, ko smo delali. To je takrat Vito Taufer režiral in to je bila ena krasna predstava. In ja, na začetku mi je bilo res čudno, igrati z mentorjem, ja, ampak sej sva se hitro ujela, tako da je bilo zelo, zelo fino, no. Verjetno se to tudi mečkano pozna, ravno to, kar si govorila, kakšen odnos je bil že prej, ne? Ja, če bi sigurno. verjetno bil odnos prej z njim tudi drugačen, bi pol
bilo to težje, sigurno. Vedno smo imeli, vsi, lahko rečem za vse praktično, vsi smo imeli zelo lep odnos z Borisom. Zdaj si že kar nekaj časa aktivna v Kranju, v gledališču, spet pravzaprav gre za verjetno nekoliko manjšo ekipo v primerjavi z, ne vem, ljubljansko Dramo, in verjetno spet eno to podobno vzdušje kot v tistih letih. Res imam srečo, da sem v kranjskem gledališču, ker se mi zdi, da smo en tak fin ansambel, mislim, in tudi celotno gledališče, vsi smo nekako, držimo skupaj, tako tehnika kot pisarne, mi smo vsi neka družina, bi lahko rekla. In tukaj imamo to prednost, ker se tudi tako počutimo. Ko pridemo v gledališče, je skoraj tako, kot da prideš domov. No? Drugi dom. Ne? Tako. Tudi med nami so odnosi družinski, kar pomeni, da smo kdaj tudi jezni drug na drugega, pa si kdaj kaj povemo, pa tako. Ampak v osnovi se imamo pa radi, no? In tudi moram reči, vsi moji kolegi v Kranju, prav z vsem je užitek delati, ker na odru pa vedno pustimo naše privatne zamere v obrekovalnici. Aha, imate obrekovalnico? Tako, imamo. Super, ste jo tako poimenovali? Ja, saj so obrekovalnice v vseh gledališčih. Aha, ja. Super, zato da se tam sprostijo stvari. Tako. Odlično. Tja bi bilo fajn, mogoče kdaj biti kakšna muha, ka malo prileti noter. Tako. Bi se marsikaj lahko slišalo, zvedlo in predvidevam, da bi se lahko tudi zelo nasmejali. Vesna, nekoč si rekla, da si bila zelo, ali pa mogoče nisi rekla zelo, ampak da si bila bolj občutljiv otrok. Kaj je to pomenilo za tvojo mladost, recimo, da si bila občutljiva? V povezavi z odnosi si bila tako občutljiva? Pa ne vem, to sem rekla, to zdaj ne vem, da sem bila kam občutljiva. Paše, ne mogoče, vem zdaj trenutno, kam paše, ker jaz sem bila drugače kar gavnar. No? Ne bi ti pripisala te občutljivosti, zato te to sprašujem. Ja, čudno, meni se tudi zdi čuden, ne vem, če sem bila tako občutljiva. No, jaz sem se vedno družila s fanti, pa jaz sem streljala s fračami, pa norela okoli. Tako, vse to, no, tako da, recimo, to gledno nisem bila občutljiva. Ne vem, mogoče pol kasneje v srednji šoli, ki je bilo eno tako mojih težjih obdobij v življenju, ko se moraš soočiti s sabo, svojo zunanjostjo, s tem, kaj hočeš biti, kaj si, a si sploh kaj, a si popularen ali nisi popularen, ne, tako naprej. Mogoče, da sem bila takrat bolj občutljiva, no, in sem tudi se bolj držala zase, nisem žurala v srednji šoli, ne, jaz sem bila zelo pridna punčka, sem bila kar doma, pa brala knjige, pa tako. Tako da mogoče takrat bi se lahko rekla, da sem bila bolj občutljiva. Kako so pa recimo sošolci nate gledali v srednji šoli? Ne vem, to bi mogli pa njih vprašati. Mislim, načeloma sem se zastopila z vsemi, no, samo nisem bila zelo popularna. No. A nekako zanimivo je, ko imaš tudi ti že, lahko rečem, tudi odrasle otroke. Tako, odrasle, ja. Da v bistvu, ali pa starši danes smo tako, potem pa pride puberteta, pa se bojo ukvarjali, a pripada nekam ali ne pripada, a si je všeč ali si ni, ne. V resnici ni pa to nič novega. V resnici smo pa mi šli to čez, pa vi ste šli, pa naši starši, tako. Pa verjetno tudi še bolj nazaj, če bi šli vsak. Se mi zdi, da je to pač v naravi, da se v nekem razvojnem procesu pač zgodi, ko takrat mogoče tudi malo bolj sami sebe najdemo, poiščemo, upamo, da se bomo najdeli. Del odraščanja je to, ne? Pač vsi moramo iti čez to. Iskanja identitete, konec koncev. Ne? Ja. Če bi recimo zdaj zavrtela čas nazaj na tisto obdobje v srednji šoli, pa če se zdaj zamisliš, da se vidiš tam nekje, ne vem, v dnevni sobi v posteli, ko bereš knjige, medtem ko so sošolci, ki je zunaj, kaj bi si zdaj rekla? Pa ne vem. Verjetno me je tudi to obdobje oblikovalo to, kar sem zdaj. No. Težko ne bi spreminjala stvari, zato ker
se mi zdi, da so vse, lahko bi se takrat rekli, da je mogoče bila to ali napaka, ali da bi morala se bolj zabavati, pa tako, ampak ne. Jaz sem bila takrat čisto srečna, nisem se čutila frustrirano zaradi tega. To je bistveno, se mi zdi. Ne? Da si bila je pač to je bila pač moja izbira, nisem se čutila, da spadam tja, tako da ne. Pa si potem kdaj to nadomestila, se pravi ta ventil žuranja? Ja. Kako hitro je odgovorila. Ja. Na AGRFT-ju? Tako. Na AGRFT-ju sem pa mislim, da sem lepo vse za nazaj porihtala, tako da sem zdaj cela osebnost. Odlično. Rekla si, da si bila bolj s fanti pa kot gavnar in tako. Si imela kdaj potem kasneje občutek, da mogoče prevladuješ v tej neki moški energiji, da ti mogoče na trenutke, ne bom rekla primanjkuje, ampak da bi pa v kakšnih trenutkih več ženstvenosti potrebovala? Možno, ker tudi zdaj nisem taka neka nežna cvetlica. Nežna cvetlica? Ja. Recimo, zelo na glas govorim, pa jaz sem zelo na tleh, pa povem, kar si mislim, pa tako, no, zelo sem na tleh človek, ne. Zdaj, lahko je to del tudi tega gavnarstva, ki sem ga imela v zgodnjem otroštvu, ali sem pa pač taka, no. Ja, mogoče bi lahko kdo rekel, da bi si želel, da sem bolj srnica, no, sam pač nisem. In se verjetno tudi nikoli nisi bila pripravljena v srnico spreminjati zato, da bi ugajala, ne? A bi sploh se lahko? Ne vem. Nikoli se nisem na tak način prilagajala, no. Prilagajala sem se mogoče v načinu, da moja mama me je vedno učila, da moram biti skromna, pa da je bož, da sem tih, da nič ne rečem, pa tako naprej. Malo potrpeti, pa tako naprej. Tako da morda sem bila kdaj, da sem se bolj nazaj držala, ne, v tem smislu, da nisem povedala svojega mnenja, sem ga zadržala zase, v družbi nisem bila prva, ki bi karkoli govorila, vodila in tako naprej. Čeprav zdaj pa se mi zdi, da sem se obrnila v tem smislu zdaj na stara leta, če lahko tako rečem. Zdaj pa kar zelo povem, kar si mislim. Na zrela leta, ne? Tako. To si mislila. To sem mislila. Zdaj, ko si rekla, ne, da se je to obrnil, se mi zdi, da tako sem dobila idejo, da zelo velikokrat se to zgodi tudi zaradi nekih izkušenj, ki smo jih dali v življenju čez. In tako, kot si rekla, mogoče tudi pridemo v neka leta, ko nam ni več to toliko zelo mar, da bi se prilagajali in gledali na okolico, ampak preprosto smo. Tako. In to je mogoče tako največje darilo, ki ga človek dobi, a ni? Se zelo strinjam. Mislim, da zdaj to obdobje zdaj, ne, zrelejša leta, lahko rečem, ja, da je v bistvu osvobajajoče. Ko prideš v to obdobje, da rečeš, da v bistvu mi je res vseeno. Kaj si misel, vsak naj si misel, kar si misel, jaz si pa tudi mislim svoje. Tudi, ne? Marsikakšna igralka, zdaj govorim tako v svetovnem merilu, se zelo boji te številke 50, včasih lahko kdaj kje koga slišimo, ko reče, kdo pa pol mene sploh še hotel in tako naprej, a ne? Pri tebi tudi slučajno nimam občutka, da si se kadarkoli bojevala sama sabo številkami oziroma z leti. Ne, v bistvu se nisem tako obremenjevala. Mogoče tudi zaradi tega, ker imam toliko dela doma, da tudi nimam časa se ukvarjati s tem. Pač sem, kakor sem in ne, nisem nikoli bila zelo frustrirana. Tudi prav z veseljem sem praznovala svoj 50. rojstni dan. Je bilo kaj posebenega? S prijateljico Vesno Slapar, ki sva tudi v gledališču skupaj. Sva skupaj praznovali 50 tako za vse najne prijatelje in pa sva si prvočili tudi potovanje za 50. Odlično. Ja. Kam sta odšli? Na Tajsko. Je bilo tako po zimi, da sta šli, da sta tako, pobegnili? novembra sva šli. Tako Odlično. Kaj pa sicer potovanja, ko si jih ravno omenila, je to nekaj, kar
ti je tako, da to redno počneš? Ja, v bistvu sem tudi to, to sem prav zadnjič sem razmišljala, sem rekla, zdaj pa se mi je izkristaliziralo, kaj imam jaz rada v življenju, kaj je to, kar mene usrečuje, poleg mojih otrok seveda, moje družine. In sem rekla, ja, potovanja, ne. To je nekaj, kar si vsako leto z veseljem privoščim, če je le možnost. K temu stremim, to me poganja celo leto in predvsem topli kraji me vznemirjajo in to je to, kar, ja, potovanja, raziskovanje drugih dežel, drugih ljudi, sveta drugačnega. To je res nekaj, v čemer uživam. Ko greš kam po svetu, se potem tudi tam kaj kulturno udejstvuješ ali greš res čist na off? Grem kar na off. Ja. Nisem, toliko pridna pa nisem. Ne. Kaj pa recimo, ko dobiš neko novo vlogo, ko pač je pred vrati neka nova predstava, ko se začnete pripravljati v gledališču, kako je s teksti recimo? Se jih učiš doma, imaš kakšno posebno? Sploh ne doma? Ne, nikoli. Jaz se tekstov nikoli doma ne učim, se jih učim na vajah. Ker spet nikoli ne najdem časa doma, jaz tudi za to. Pač ne morem, sploh ne vem, kako se lahko nauči doma. Verjetno je za to potrebna neka disciplina tudi, ki je pa jaz nimam dovolj. Tako da jaz se večinoma na vajah učim in ja, to se pokaže, če je vaj malo, ne. Če je vaj premalo, potem imam problem, ne. Ampak drugače mi pa kar v redu gre pomnenje teksta. Zdaj pa oprosti, moram te vprašati, ker zdaj si pa že dvakrat rekla, kaj pa imaš tako veliko še dela doma, razen skrb za recimo gospodinjstvo, se zamotiš še s čim drugim? Ja ne, ni to dosti. Meni se zdi to čist preveč, a ne? Čist preveč, jaz sploh ne uspem. Mislim, 2-krat na dan smo v gledališču, zjutraj pa zvečer, vmes imam 3 ure, da prijem domov, da grem v trgovino, da skuham kosilo, da ta male odpeljem po raznih tehle krožkih, a ne, ker zdaj imam še en mi je ostal, a ne, tako da zdaj njega vozakam okoli. En ptiček je še v gnezdu. Tako, en ptiček je še v gnezdu, tako da res ne vem, kdaj bi se lahko učila. Po noč, ampak po noči jaz sem pa zvečer zmatrana. Moraš iti spat, ne? Moram, oziroma moram se uleči na svoj kavč. Takrat jaz ne moram nič več. Ko se uležeš na kavč, je televizija prižgana ali imaš knjigo v rokah? Kar televizija. Televizija? To sem pa že ugotovila, da kakor sem včasih veliko brala knjig, odkar imam otroke, sem jih precej opustila. Prav zaradi tega, ker sem bila ob večerih tako zmatrana, da sem en teden brala ta prvo stran in sem pol odnehala, ne. Tudi na morju dolg časa, dokler niso toliko veliki, recimo, zdaj je moj Krištof 9 in lani sem pa že na morju. Že lahko, ne? Že lahko in sem res uživala v knjigah, ne, ker tam pa nimamo televizije, tako itak in tudi ne bi želela. Ampak takrat pa res spet padem nazaj v to, kako imam v bistvu rada knjige. No. Kako nam da, ne? Ko v bistvu vsaka stranka jo prebereš, si dejansko, mislim, meni je ta segment pri knjigi toliko zelo všečen, kako lahko res izklopiš vso okolico in si noter v tisti zgodbi in meni se včasih kdaj zgodi, če toliko padem noter, da če me bo nekdo v tisti sekundi nekaj vprašal, da moram kar tako, nisem tle, kje smo zdaj, ne? Ja. Če te seveda neka vsebina toliko... Ja, tako, ne, pa človeška domišljija absolutno več ponudi kot kar se mi zdi, da pri knjigi TV, bolj lahko... Ja, točno to, ne, v primerjavi s televizijo. Morje, zdaj, kot si rekla, lahko si že prebrala kakšno tudi knjigo, več njih, in da nimate televizije, a to je potem zelo podobno kot Skrita v raju, kampisti in tako naprej. Res? Pavšalisti? Ne, pavšalisti ne, ampak tok pa ne. Kampiramo, mislim, drugače smo tudi hodili v apartmaje, ampak smo se spet odločili zdaj malo zakampirati in je fino, no, fino je. Se pravi, ti je ta del dopustovanja bil poznan? Ja, zaradi tega, ker sem tudi jaz celo svoje otroštvo preživela, tako da smo kampirali 40 let, tako da to mi je zares ta pravi oddih, ne.
da se res lahko človek odklopi, ne pa da te ob 6 vabijo na večerjo, ker če jo Tako, zamudiš, jo pol ne bo več. Tako, ja. Takrat je pa najlepši na plaži v resnici. Absolutno. Omenila sem Skrito v raju, pa seveda so tukaj še druge serije, predvsem zaradi tega, ker mi je priznan, da pri tebi zelo fascinantno in zelo sem navdušena, ko v bistvu vidim na eni strani resno igralko v neki resni vlogi in tako, po drugi strani pa potem v vlogi v neki seriji, sploh zdaj Skrito v raju, recimo primer, ki je obnorel Slovenijo, v vlogi, kako bi opisali to vlogo? Ja. Jaz jo ne bom, jo daj ti. Ko smo prišli na audicije, pa to so rekli, vi ste komični del te nadaljevanke, ne? In to je dovolj, jaz pol vklopam ta gumb in je to, ne? Komiko iščem potem v teh likih, kjer se jo da, ne? In vsak lik lahko narediš komičen, ne? Tudi najhujšega morilca, tako da. Ga lahko, ne? Ja. Kaj ti je pa, se ne vem, če je to sploh vprašanje na mesto, ampak kaj ti je lažje ali pa težje? A je lažje biti zabaven ali resen? Jaz osebno se velikrat zatekam k humorju. Tudi v zasebnem življenju. Tudi v zasebnem življenju, glede vseh stvari. Včasih je tudi kakšne težke stvari lažje preživeti s humorjem. Tako da meni je humor kar nekako naraven. Tudi ni mi problem delati komičnih likov. To tudi rada počnem, v tem se tudi zabavam neskončno, rada imam komedijo. Ne morem pa reči, da je to zdaj težje ali lažje od resnih vlog. Bolj, mislim, da je pri komediji bolj stvar tega, ali si za to ali pa nisi, ali to imaš ali pa nimaš. Ker silo je težko verjetno, komedije se je težko priučiti, zato ker je to stvar tajminga, občutka, posluha, mislim. In če tega nimaš, ne boš, lahko isti stavek ponavljaš, ne vem kolikokrat, pa bo prišel enka, ki je komik, pa ga bo povedal točno tako, da bo zazvenel tako, da bo smešen, ne. In tako da jaz težko rečem, ne. Za koga drugega pa mogoče komedija ni, je težja. Se mora mogoče bolj namatrati za to, da ven tisto, kar je treba, ne. Kako se spominjaš snemalnih dni? Recimo Skrito v raju, to je bil en res krasno snemanje. Snemali smo dol v Novigradu, imeli smo celo svoje te apartmajčke za čas snemanja, in to je res užitek, da se zjutraj zbudiš, pogledaš morje, pa greš malo delat, ne. Tako da smo se imeli zelo lepo tam, no. Ultra delovna kolonija. Tako, ja. Kaj pa med samimi igralci? To si kar dolgo časa, v bistvu za neko serijo si dlje časa skupaj. Verjetno je fino, da se zgradi pač tudi nek odnos, ne? Sploh, ker ste bili tako različne generacije, ne? Ja, seveda. Točno to, ne, kot si rekla, različne generacije, ampak nekako smo se tako povezali, da sploh nismo imeli občutka, da smo različne generacije. No. Velikokrat sem rekla, Madonna, jaz se z njimi pogovarjam, da so oni stari tako, kot jaz, ne. Pa tudi tako se mi zdi, da vsi smo, ne, dobro, malo si mlaja, ne. Ampak v bistvu ni mal, ne. So tako cele generacije, ne. Več generacij mlajši so igralci, ampak imeli smo se res super in dobro smo se povezali med sabo. Je pa res, da na snemanjih med sabo nimamo veliko časa za druženje. Tako da edino druženje je bilo včasih, če smo prespali dol, pa da smo se zvečer dobili na kakšni pijači, pa smo kakšno rekli. Drugače pa, recimo, če se snema v studiu, pa to je pa to večinoma res samo delo, ne. Prideš tja, te oblečejo, namažejo, greš, snemaš točno do minute, ko rečejo, da se bo končalo snemanje in potem že tečemo po svojih opravkih. Tako da si to nekako romantično predstavljajo, kako se imamo mi super na teh snemanjih, pa se družimo, pa to v bistvu se ne, no. Ja. Je tako, kot si rekla, romantična predstava o tem, ne. V bistvu gre pa za delo, oddelaš in greš. Tako. Je pa seveda to popolnoma drugačen način igranja in seveda snemanja, zato ker pač gre za serijo, v primerjavi, zdaj govorim, z gledališčem. Predvsem zato, ker
se ne snema tako, kot mi potem to gledamo, a ne, ampak se studijski del posname oziroma tisti dan, ko je studijski dan, se posname različne kadre, ki so vezani na, ne vem, dnevno sobo in podobno. Medtem ko v gledališču, ko je neka predstava, gre časovnica tako, kot gre, a ne. In to se mi zdi, da je pa lahko kljub temu, da kdo reče, da mu je serijo iti snemati bolj sproščajoče kot morda gledališče, je pa po drugi strani verjetno težje se vživeti, kot ti nekdo reče, zdaj snemamo v dnevni sobi prizor, ki se je pred tem, da se res vživiš v nek prizor, da moraš pomisliti, če sta se 10 minut nazaj skregala, moram zdaj vedeti, da sva midva zdaj skregana v tem dogovoru. Ja, točno tako je, točno tako, kot si opisala. Včasih je bilo, kaj se je z vano zgodilo zdaj? To se mislim. Res, pa sem zdaj, jaz sem jezna, kaj je bilo pa pred tem? Aha. Zakaj pa to pol, pa še nazaj, se je že zgodilo, da smo pol morali prav raziskavo narediti, zakaj je prišlo do določenih stvari, da smo lahko pravilno odigrali, predvsem pa ti mora biti tvoja vloga zelo jasna, zato ker če mal ne veš, kaj točno tvoja vloga je to lahko katastrofa. So to verjetno neke take majhne nianse, ki se lahko zelo hitro poznajo? Ja, jaz mislim, da ja. Verjetno jih mi niti ne bi toliko zaznali? Ja, mogoče tudi ne, ampak igralci pa seveda. Pa sploh pri Meri, ki je bila skozi in konstantno neki jezna, je to verjetno bilo kar treba malo raziskovati v trenutkih. Koliko sta si Meri pa Vesna podobni? Obi radi kampirata, recimo. Drugač pa nisem jaz zelo Meri tip, razen v tem, da zdaj velikrat pač povem, kar si mislim, ampak nisem ta tip, da bi se mešala v druge ljudi in poskušala urejati življenja drugih in tako naprej. Nisem ta tip. Zdaj greva majčkeno stran od nanizank in se bom ta trenutek dotaknila, pa me popravi, če se bom zmotila, ampak ne vem, če se je že kdaj zgodilo ali pa če se prav velikokrat zgodi, da je neka predstava na ogled, ne vem, več kot 10 let, kaj šele 20 let. A se ne zgodi prav pogosto? Ni sploh pogosto. Ni verjetno. Se zgodi, ampak redko je. Edith Piaf, o tej predstavi govorim. Letos 20 ali je bilo lani? Pustva številke. To sem slaba sem številke. 20, v glavnem. Je že več, To je tudi verjetno nekaj, kar ti, mislim si, da ogromno pomeni. Piaf je nekaj, kar me pa res zdajle spremlja že mojo, skoraj da bi lahko rekla, celotno kariero. Je skozi z mano nekje in bi si želela, da ostane z mano do konca, kakor se da, kakor bo seveda še zanimiva za ljudi. Ker to je bil nek projekt, ki je bil res moj oziroma naš, glede na to, da je bil tukaj vpet tudi moj oče, moj brat, ki mi je delal ton, moja mama, ki je prodajala predstavo. Tako da je res taka neka družinska stvar, in mi tudi zaradi tega verjetno veliko pomeni. Kako pa je recimo v vlogi take močne, tragične ženske, a te takšna predstava bolj izčrpa, ko jo je konec, recimo? Ta je kar izčrpljujoča predstava. Verjetno tudi zaradi jezika, si mislim. Tudi to, ampak enostavno zelo je intenzivna. Tisto uro, kakor traja, je zelo intenzivno, pa petje še zraven, tekst in tudi pač čustveno je nabita, tako da je kar utrujajoča. Sodelavka si jo je ogledala takoj po koroni, takrat, ko se je potem spet sprostilo, da se je lahko gledalo, in je ravno komentirala, ko je izvedela, da prideš, je rekla, jaz sem bila tako navdušena nad Vesno, kakšna predstava. Tako da je to nekaj, kar ni
bom rekla, slučaj, da je že 20 let in da imajo to ljudje radi in da gredo nekateri tudi večkrat si to pogledati. Ne? Ja, se je že zgodil. So ljudje, ki hodijo redno gledati predstavo, tako da to je res nek fenomen. No. Kaj pa Vesna zasebno, če greva zdaj stran od odrov in snemanj in podobno, vem, da te zjutraj lahko v dobro voljo spravi odlična, močna kava, a je to še vedno tako? Še vedno in vedno bo. Na prazen želodec? Na prazen želodec, ja. Z mlekom? Ne. Aha, črna. Črna, ja. Črna in grenka. In grenka. Ja. Kaj pa je tisto, kar te recimo v življenju še lahko spravi v dobro voljo ali pa recimo, da si rečeš, to so pa te mali trenutki sreče? Ja, to, ko pride moj sinek men, pa mi da ljubčka, pa mi reče dobro jutro, mami, si grem kar zobe oprat, ne, recimo. No, pa sonce je nekaj, kar mene vedno spravi dobro voljo in sem lahko potem cel dan zadovoljna zaradi tega. Male stvari. Pač v osnovi se mi zdi, da imam jaz tako lepo življenje in sem vsako jutro na novo lahko zadovoljna, da ga živim. In hvaležna. Tako. 3 sinove imaš, zdaj si že rekla, da sta 2 že odletela z gnezdeca. Ja. Sta šla oba po tvoji poti? Ne, samo eden, Filip, starejši. Mislim, lahko se še kaj zgodi, zato ker tudi Lovro je sodeloval v serijah, je v Profesorju tudi igral, pa tudi v nekih filmih prej, pa na radiju tudi on delal, ampak on je zdaj trenutno bolj na likovno stran. On je na Aloju, na slikarstvu, tako da gre on bolj to pot, pa z glasbo se tudi ukvarja. Filip je pa kar zakorakal na akademijo. Kako pa je zaigrati s sinovi? Nismo v bistvu zares še igrali skupaj. Ja, nismo, razen v seriji, no, v tele Mame, ko smo snemali, tam sta ona 2 tudi igrala, ampak jaz nisem bila velikrat z njima, ker nista bila moja otroka. Ampak bi si želela enkrat, ja. Ker je verjetno to tudi en poseben izziv potem, ne? Ja. Se Filip zateče kdaj k tebi po kakšen igralski nasvet? Ja, veliko debatirava. Tudi dokler je še doma živel, sva tudi vsako jutro sva imela svoje pol urce, ko sva se pogovarjala o gledališču, pa o tem, kaj dela, pa kako dela, pa vse to. Tako da sva imela prav tak nek ritual jutranji, ki ga zdaj pogrešam, ki ga ni. Tako da, ampak še zmeraj, no, pride, pa seveda gre takoj pogovor v to smer, v gledališko smer, no, tako da, ja, seveda se pogovarjava v gledališču. Se ti zdi, da je lažje, glede na to, da sta že odrasla in da sta zapustila gnezdo, da imaš še enega mlajšega sina, ki pa je še s tabo, da ni bil ta res preboleč? Verjetno je, ja. Verjetno je to res, da nisem vsem čist sama ostala zdaj, je še vsem Krištof, s katerim imam čist dovolj dela. Tako da... Ampak ravno prav zato, da pozabiš potem na to, ne? Tako, ja. Da se mi zdi, da je to vse nekako prav, tako kot je šlo, da je prav, da sta šla, in seveda jih imam skozi v mislih, pa če le možno, a pridete na kosilo, pa tako, ne. Ja, v bistvu je lepo gledati to, da se je končalo eno obdobje in da zdaj pa grejo, tako kot si rekla, iz gnezda in zdaj bojo pa sami leteli dalje. Kdaj ti je bilo v življenju, Vesna, najbolj strah? Najbolj strah? Mogoče takrat, ko sem se ločila, da takrat me je bilo strah, a bom zmogla sama življenje kot mama sama z 2 otrokoma, majhnima še dosti, ne. Takrat me je bilo mogoče najbolj tako strah, ne. Nisem še imela te izkušnje, nisem vedela, a bo šlo ali ne. Seveda sem vedela vedno, da imam svojo družino nekje v ozadju, ki me podpira, ki mi pomaga, sploh moja mama je bila vedno tam, kadar sem rabila tudi varstvo in še zmeraj je.
Ampak verjetno je bil to en tak trenutek, ko me je bilo najbolj strah. Ja. Ta mogoče tudi malo negotovost. Negotovost, kako bomo. Ne? Kako bo, ja. In finančno in konec koncev organizacijsko si mislim. Ne? Tako, ja, tako. Pa potem kasneje, ko si rekla ločitev, kako gre ženska po taki poti v smislu, imam 2 majhna otroka, seveda je moj fokus zdaj, predvidevam, da na tem, da preživimo in da se navadimo na nek ta nov ritem. A se ima ženska takrat že čas spraševati, a bom še kdaj ljubila, kako to bo kdaj v prihodnosti, bom še koga spoznala, ali si takrat dejansko res imaš fokus čisto druge? Jaz mislim, da se to sprašuje vsaka, ki gre narazen. Je to tudi eno od vprašanj, a je zdaj to, a zdaj bom jaz sama ostala do konca, ali bo kdaj kdo prišel. Seveda ne moreš to takoj, ne. Je težko, ampak ja, mislim, da je to prisotno pri vsaki ženski. Mislim, težko rečem, težko verjamem, da ženska ne pomisli na to, no, ko gre enkrat narazen. Saj v nekem trenutku. Ne? Ja. Je pa verjetno, tako kot si rekla, pomembno, da se neka čustva najprej majčkeno ohladijo oziroma da greš, ne vem, bolj pomirjen že v nek drug odnos. Ne? Ja. Da ne nosiš teh prikolic potem s sabo. Tako. Si imela kdaj občutek, da si te kakšne prikolice še sabo prinesla? Sem verjetno, ja. Ampak ne, vsak dan je nov dan, vsak dan, kako reče, vsakog dana, v vsakom pogledu vse više in više napredujem. Ne? Tako da bi lahko to rekla tudi zase. No? Si kdaj imela v življenju kakšno pomoč v smislu, ne vem, da si ali obiskovala kakšne, ne vem, terapije, da si hodila morda, ne vem, karkoli takšnega, da ti je pomagalo? Sem tudi. Takrat po ločitvi sem hodila nekaj časa tudi na neke skupinske terapije, kar mi je bilo super takrat. Tako da, ja, vsake toliko časa se tudi tega poslužujem, kadar sem v kakšni stiski, pa tako, ni to nekaj, kar redno prakticiram, za določeno obdobje pa ja. Kakšne imaš takrat občutke v sebi? Se ti zdi, da lažje takrat potem dihaš, ko se z nekom lahko o teh stvareh pogovoriš? Ne? Seveda, zato ker takrat daš to, sploh če je to nekdo, ki ni tvoj prijatelj, ki ni povezan s tvojim privatnim življenjem. Se mi zdi, da je to zelo fajn, da lahko damo, da se lahko izlijemo nekam, no. Tudi stvari, ki jih drugače marsikomu ne bi povedal, ne. In mislim, da je to zdravo. Ja, in da dobimo morda nek čist drug pogled na situacijo, ki nam ga mogoče prijatelji žal ne morajo dati, ker so preveč vpleteni noter, ne. Ja. Kakšna pa si, kadar ljubiš? Kar zmešana, ja. V kakšnem smislu? Ja, takrat jaz bi vse takrat dala, pa vse in še več in preveč. In tudi tega se zdaj učim. Ne, da pač moramo biti previdni, ne. A je ljubiti v drugo kaj drugače? Ali pa vnovično ljubiti? Mislim, da tako kot je bilo prvič, nikoli ne bo, zato ker smo mi drugačni, zato ker imamo že določene izkušnje, ne? Ker v prvo ljubezen greš tako čist, kot nikoli več kasneje ne boš. Zato to nikoli ne more biti enako, a ne. Vedno je malo drugače, vedno greš določeno bremzo, vedno z nekim razmišljanjem, kaj pa, če se bo zgodilo to isto, kaj pa to, ne, zdaj pa na tem področju bom pa tako delala, a ne, vse imaš tu določene zaobljube, pa ne vem kaj. Je pa res, da ljudje smo pač nekatere stvari ponavljamo, a ne. In včasih rabimo veliko časa, da nas to izuči. In večkrat iste priložnosti, a ne. Iste priložnosti. Bi lahko rekla, Vesna, da je včasih nepravi trenutek za eno ljubezen. V smislu, da morajo vmes vseeno kakšne stvari dozoreti, da lahko odnos vnovično uspe. Ja, mislim, da ja. Mislim, da, tako kot sem prej rekla, mislim, da takoj, ko se nek odnos konča, zelo težko greš v drug odnos, ne da bi bil ta odnos s tem
prejšnjim odnosom nekako zapacana. Ne. Tako da mislim, da si moramo vzeti čas zase, da vidimo, kakšna je bila naša vloga v tem, zakaj je nek odnos šel v svojo pot, a ne, zakaj se je končal, da sprevidimo, kje smo sebe pozabili v tem odnosu, kje smo mogoče komu naredili krivico kdaj, kjer tudi mi nismo prav delali določenih stvari. In zato je potreben čas, a ne. Tako da rabimo čas, ne glede na to, koliko bi si v bistvu želeli imeti takoj nekoga ob sebi, ne. Ker seveda pogrešaš, a ne, ko greš z nekom narazen, vedno pogrešaš tega človeka, s katerim si bil leta in leta, a ne. Kako težko ali ne težko ti reči, sem hotela reči hvala, oprosti? V smislu, imaš s tem kdaj težavo, da se... Imam kar težavo s tem, moram priznati, to se moram malo naučiti, ne, v odnosih, to je ena od teh stvari, ki se jih tudi Nisem z nobenim nič govorila. Nisi govorila, ne vem. Tako izpade, a ne? Ja. Nisem. Ne, ampak ja, imam s tem, mislim, ne gre mi tako z lahkoto z jezika, ampak ko pa to izrečem, pa to resno mislim. No. Ne rečeš to samo zato, da zgladiš tako, nekaj. Ne? Ja, tako. Kaj pa je tisto, kar ti ne da, da bi to tako zlahka šlo? Zato, ker kdaj mislim, da imam jaz prav in da se nimam za kaj upravičevati. A ne? In zaradi tega tudi potem težje. A ne? Moram kdaj primleti pol, ne? Da vidim, da sem res bila ta jaz, ne? In ko pridem do tega, potem se seveda upravičim. Ne? Zdaj pa aktualna predstava v Špas teatru in premiera je bila več kot uspešna. Kakšni so bili tvoji občutki takoj po? Ja, moram reči, da sem bila kar presenečena nad takim lepim odzivom, ker pač si nisem predstavljala, da bo ljudem to, da jim bo res tako všeč, no, všeč ta tema, to, kako sva midva pač to naredila tudi z Matejem. Za tiste, ki ne vedo, za kakšno predstavo gre. Gre za komedijo, kot smo v Špasu vajeni. Komedija Odprti zakon, ki seveda premleva vse, kar ima veze z odprtimi zakoni. Zdaj, ali odprti zakon, ja ali ne. Ne bi rada preveč povedala, zato tako da ljudje naj si kar pridejo pogledati to, se bojo zabavali. In moram reči, ja, da čist vsakič sva na novo presenečena, kako ljudje reagirajo. Je pa zanimivo, ne, da recimo na Matejeve stvari moški odreagirajo, ne, na moje stvari odreagirajo ženske. Ne, in to je predstava, ki po predstavi ponudi ogromno tem za pogovor, ne, tudi med partnerji, med prijatelji, zdaj kaj je prav, ali ja, ali ne, ali je to možno, ali to ni možno, ne. In mislim, da je to kvaliteta te predstave. Se mi zdi, da sva zdaj dali en dober namik, ko boste šli pogledat si v Mengaš predstavo ali pa ki je okrog, se verjetno boste tudi po Sloveniji okrog gostovala, ne. Rezervirajte si še kakšne pol ure po predstavi, da nadaljujete druženje, ne? Nujno, ker drugače se bo prehitro zaključila stvar, to ni v redu, da se jo odnese v posteljo. Ja, sploh če prideš s partnerjem si to pogledati. Ja, če med dvema prijateljcama lahko naslednjič na kavi nadaljuješ, ja. Ne? Ob koncu se vem, da pejte si pogledati predstavo, bom rekla še enkrat, ampak vseeno Odprti zakon, če gledava, da ti odgovoriš na to vprašanje, bi lahko imela kadarkoli v življenju odprti zakon? Ne, mislim, da ne. Ne bi mogla, ker sem pa preveč, saj ne vem, kaj bi se temu rekli, pač jaz hočem imeti ekskluzivo. No. Pač ne deliš, ne? Pač ne delim, ne dam svoje igračke nobenemu drugemu. Deliš pa svoje izkušnje, za kar sem zelo, zelo vesela. Hvala, ker si prišla na ta pogovor. Ja, hvala, da si mi poklicala. Z veseljem.